danes v Pomurskem dnevniku. Razprava ministrov EU za energijo. Obisk Šarca v Prekmurju. Tatovi v času praznikov. Sodelovanje na martinovanju. Vreme. Jutri bo delno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Včeraj je v Luksemburgu potekal izredni sestanek ministrov EU za energijo. Razprava tam je pokazala, da članice niso enotne glede vprašanja, ali je pri spoprijemanju s posledicami rastočih cen energije smiselno sprejemati konkretne intervencijske ukrepe na ravni Evropske unije. Na izrednem sestanku v Luksemburgu je sodeloval tudi slovenski minister za infrastrukturo Jernej Vrtovec. V zadnjih tednih smo priča najvišjemu skoku cen energije v zadnjih letih. To je ogrozilo. Ogrozilo je stabilnost evropskega energetskega trga, kar občutijo tudi državljanke in državljani Evropske unije. In soočamo se s perečim vprašanjem, ki torej zadeva celotno Evropsko unijo in ne le posamezne države članice. In ker je od cen energentov odvisno gospodarstvo kot celota. Trenutno stanje lahko v nadaljevanju pomeni tudi zvišanje cen ostalih izdelkov in storitev kot posledica. Obnovljivi viri energije lokalno zmanjšujejo odvisnost od uvoženih virov energije in povečujejo energetsko varnost. Obnovljivi viri energije so del dolgoročne rešitve in niso del problema. In to podarjamo v slovenskem predsedstvu. Obnovljivi viri energije so nujni za zmanjševanje naše energetske odvisnosti. In mnogo držav vidi dolgoročne rešitve tudi z jedrsko energijo. Saj menimo, da bodo obnovljivi viri energije in jedrska energija prispevala tako k dosegi cilja energetske neodvisnosti, kot tudi k ciljem, zlasti podnebnim ciljem in klimatskim ciljem. Na razpravi so se strinjali, da so za večino takojšnjih odzivov najprimernejši nacionalni ukrepi in da je kratkoročno nujno ukrepati za boj proti energetski revščini. Glede kratkoročnih ukrepov se torej vsi strinjamo, da so za večino takojšnjih odzivov najprimernejši nacionalni ukrepi. In v zvezi s tem nam nabor orodij komisije omogoča usklajen pristop na ravni Evropske unije. Velika večina držav članic že sedaj uporablja orodja komisije, kar kaže na to, da so ta orodja primerna. Zadržana je tudi komisija. Evropska komisarka za energijo Kadri Simpson je o oblikovanju vzporednega trga z različnimi cenami za različne tehnologije dejala, da ni povsem jasno, kako bi tak sistem deloval v praksi in ali bi bil res boljša alternativa. And we all share the concern for the most vulnerable. Our immediate priority is to protect our people and businesses from the impact of the exceptionally high prices. Več ministrov pa je na sestanku pozvalo tudi k hitremu napredku pri sprejemanju okoljskega svežnja ukrepov za zmanjšanje izpustov. Danes se je predsednik stranke LMŠ Marjan Šarec mudil na obisku v Prekmurju. Namen tega regionalnega obiska je bilo srečanje s predstavniki gospodarstva in turizma. Za konec pa je bil tudi gost v našem studiju. Namen obiska je pravzaprav jasen. Gre za to, da se na terenu preverijo zadeve, da se iz prve roke sliši in vidi, kaj je že bilo postorjenega, kaj je za postoriti. Kajti živi stik z ljudmi, s terenom je nujen pri delu vsakega politika, ker nadaljavo iz pisarne se pač da urediti nekatere zadeve, vseh ali pa velike večine pa seveda ne. In zato so naši obiski namenjeni ravno temu, da se srečamo z ljudmi, pa da se srečamo tudi z našim članstvom. Tudi na koncu dneva je vedno srečanje z našim članstvom, tudi z lokalnimi odbori. Skratka, to je nujno tako za delovanje stranke,
kot tudi za delovanje nas kot politike, kot poslancev državnega zbora, zato da vemo, kakšna problematika obstaja in kako jo reševati. In ker se bližajo volitve, je pomembno, da že pred volitvami vemo, kaj bomo počeli po volitvah. Kajti čaka nas veliko dela, finančna situacija, gospodarska situacija in pa seveda tisto, kar mogoče ljudje začutijo šele takrat, ko je že prepozno. To je pa ogroženost demokracije v državi. Namreč financiranje medijev, STA, potem imenovanje oziroma neimenovanje tožilcev in vsi ti problemi, ki jih dnevno videvamo ob tej vladi. Tako da izzivov je kar veliko pred nami. Celoten pogovor s Šarcem pa si lahko ogledate v oddaji Aktualno ob 18:15 minut. Inšpekcija za okolje in naravo je tudi v letošnjem letu v sklopu akcije nadzora vožnje v naravnem okolju skupaj s predstavniki policije opravila nadzore lokacij, ki so znane po kršitvah določb. Vsak inšpektor je v svoji območni enoti izbral območje nadzora na podlagi izkušenj in prijav iz predhodnih let. Inšpektorica območne enote Murska Sobota je opravila nadzor, kjer so bile v preteklosti že zaznane kršitve vožnje z vozili na motorni pogon v naravnem okolju. Ugotovila je, da so v Stanjevcih in Drobtincih obnovili nelegalno motokros stezo. Na območju katastrske občine Krog pod avtocestnim mostom je bila postavljena nelegalna motokros steza. Ugotovilo se je, da je stanje sanirano. V Dolnjih Slavečih, Murski Šumi in Lendavsko-Dolgovaških Goricah v času pregleda ni bilo ugotovljenih voženj v naravnem okolju. V Sotini so bile tudi tokrat v gozdu ugotovljene sveže sledi gorskih koles. Na območju katastrske občine Konjišče, Apače, Žepovci in Črnci, kjer so bile v preteklosti ugotovljene vožnje z motornimi vozili, pa v času pregleda ni bilo ugotovljenih nepravilnosti. Tudi na območju Gajševskega jezera in na območju gramoznice Babincev kršitev ni bilo ugotovljenih. Cilj akcije je osveščanje, opozarjanje in preprečevanje tovrstnega ravnanja, ki ima za posledico poškodbe naravnega okolja in ogrožanja habitatov rastlinskih in živalskih vrst. Policija pred prihajajočim dnevom reformacije in dnevom spomina na mrtve, ki jo bodo številni izkoristili za obisk pokopališč, poudarja pomen upoštevanja vladnih ukrepov za zajezitev epidemije COVID-19. Hkrati pozivajo k samozaščitnemu ravnanju, da nas v času naše odsotnosti ne bi presenetili tatovi. Ne pridi pravi praznike pogosto izkoristijo tudi za premoženska kazniva dejanja, kot so vlomi v hiše, stanovanja, poslovne prostore in druge objekte. Pred odhodom moramo skrbno preveriti, ali smo zaprli vsa okna in zaklenili vrata za seboj. Doma pa ne smemo hraniti večjih vsot denarja. Policija v času praznika osvetuje, da v času odsotnosti v hiši oziroma stanovanju prižgemo luč, sosedi pa se dogovorimo, naj bodo pozorni tudi na naš dom. Policisti nas vsako leto pred počitnicami spomnijo tudi, da vredne predmete shranimo v sefe ali blagajne. Pred odhodom pa je po njihovem mnenju priporočljivo, da predmete večjih vrednosti, kot so nakit in računalniki, poslikamo in označimo z individualnimi lastnostmi. Ko pa se odpravimo na pokopališče, kjer je veliko ljudi, bodimo pozorni, da denarnic, mobitelov in drugih vrednih predmetov ne nosimo v odprtih torbicah ali košarah. Pri urejanju grobov pa jih imejmo na očeh oziroma torbic in košar ne odlagajmo tako, da ostanejo brez nadzora. Tudi v primeru sumov nezakonitih ravnanj na pokopališčih, da nimo odtujitve različnih predmetov, kot so vaze, kipci in medeninasti predmeti, in v primeru povzročene škode na samih grobovih, pokrivalnih ploščah in spomenikih, policija še svetuje, da sume teh kaznivih dejanj nemudoma prijavimo policiji. Mestna občina Murska Sobota je objavila javni razpis Zavoda za kulturo, turizem in šport, kjer vabijo k sodelovanju na prireditvi tradicionalnega martinovanja v Murski Soboti. Tradicionalno martinovanje v Murski Soboti bo v petek 12. novembra na Slovenski ulici v Murski Soboti od 11. do 20. ure. K sodelovanju na promocijsko-prodajni stojnici vabijo vinogradnike, vinotoče, turistične kmetije, izletniške kmetije in ponudnike gostinskih storitev.
Pričakujejo izvirno in raznoliko ponudbo Martinovih jedi, tradicionalnih in takih s modernim pridihom. Cena najema hiške v izmeri 3x2 metra znaša 165 evrov, cena najema stojnice 2x1 meter pa znaša 95 evrov. Najem hiške ali stojnice vključuje oskrbo z elektriko, promocijske in oglaševalske aktivnosti in predstavitev ponudnikov ter varovanje prireditve. Organizator bo poskrbel tudi za zabavno glasbeni program, kot je Krst mošta in glasba v živo. Rok za oddajo prijavnice je do petka 29. oktobra do 9. ure. Prireditev se bo izvajala ob doslednem upoštevanju pogojev PCT in ob upoštevanju vseh veljavnih navodil in priporočil na IJZ z virusom SARS-CoV-2. Jutri bo delno jasno, več pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 13 stopinj Celzija. Opoldne smo v Ukrajinskem parku Goričko namerili 12 stopinj, v Lendavi 10, v Murski Soboti in v Radencih pa 11 stopinj Celzija. Jutri bo po nižinah v notranjosti precej nizke oblačnosti ali megle, ki se lahko ponekod zadržuje večji del dneva. Jutranje temperature bodo od minus 1 do 3 stopinje, na Primorskem do 7, najvišje dnevne od 10 do 15, na Primorskem do 18 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru okoli 2 stopinji, dnevne pa okoli 12 stopinj Celzija. V petek in soboto bo na zahodu večinoma jasno. Po nižinah v notranjosti se bo marsikje zadrževala megla ali nizka oblačnost. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od nič do 2 stopinji, čez dan pa od 12 do 16 stopinj Celzija. Toliko smo vam imeli povedati v današnjem Pomurskem dnevniku. Več informacij pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.